V pretekli oddaji ste videli, kako je Robert Kukovica v Centru za medicino in šport najprej preživel obremenitveni test pod nadzorom doktorice Petre Zupet in nato skupaj z novim trenerjem dr. Mitjo Bračičem še biomehanske teste. Z Bračičem sta naredila še načrt treninga do ljubljanskega maratona, ki bo našega komentatorja vodil do želenega cilja. Hitro je moral Robert skleniti kompromise in njegov golovec ter srečevanje mladenk zamenjati za fitness in tekaško stezo. Dvakrat na teden se tako ljubitelj košarke in tenisa poti v fitnessu. Poudarek je na mišicah nog, predvsem levi, za katero so po testih ugotovili, da je slabša od desne. Ta pa je. A Robert se ne predaja. Iz ponovitve v ponovitev in iz serije v serijo daje vse od sebe. Končno. Tega. Vajam pa kar ni in ni videti konca. Bolečina pri vajah je prisotna, Robert se trudi na vso moč, a kljub temu brez izgovorov ne gre. Pa jaz sem to dvakrat delal želeno, punca je pa vredno delala že stokrat, ne? Ja, ta stotič bom imel tudi jaz na koliko ima 40 kg. A dnevi do maratona hitro minevajo in tako tudi trening v fitnessu, s katerim je naš komentator vedno bolj domač. Na začetku je bilo nekaj težav, bolečine v mišicah, kar je normalno, glede na to, da v svoji karieri fitnessa razen po televiziji nisem videl, tako da se izboljšuje. No? Te je bilo kaj strah, te spremembe, golovec in zdaj fitness? Ja, v bistvu nikoli nisem maral delati v takšnih zaprtih prostorih, razen okay, košarka pa tako naprej, ampak fitness res nikoli ni bil moja neprioriteta ali pa sploh želja, tako da zdaj pa sem videl, da brez tega ne gre, ker pač strokovna služba je tako ugotovila, ne, in moram to upoštevati in dejansko res vidim, da je z vsako vajo tudi potem pri teku malo bolje. Pri treningu teka pa se iz golovca preselil na stadion, kjer ga čakajo intervali, pri katerih je hitro ugotovil, da so povsem nekaj drugega kot trimčkanje po gozdu. Krogov tukaj ne želi biti konec in 400 metrov se začne hitro vleči, kot da jih bi bilo še veliko več. Vsakemu novemu štartu sledi naslednji. In naslednji. In na to še naslednji. A z mislijo, da si po vsakem prihodu v cilj bliže koncu treninga in želenemu cilju, uspehu na ljubljanskem maratonu je vse lažje. Mora iti, ne, če sem 7 zdržal, bom še enega. Sicer vsakič je težje, ampak glede na to, da je zadnje, bom dal vse od sebe. Kam odtavajo misli med tekom? Ja, učtevamo, še en krog, še pol kroga, še četrt, tako. In na koncu je vsaj pred našimi kamerami odšteval hitro in v zadnjem intervalu treninga 8x1000 metrov postavil drugi najboljši čas med vsemi ponovitvami. Res je, iztisnil sem zadnje, to me muči in sem tudi pričakoval, da bo najboljši rezultat. Kaj je bilo najtežje? Najtežje? Ja, vse je težko v bistvu, ne? Ker toliko kratkih pa hitrih intervalov še nisem delal, tako da še nisem navajen. V bistvu prej sem delal po 2000-1500, zdaj pa 1000 metrov je treba in to hitrejš, tako da zadihanost je večja in zato je malo težje. Vendar mu časa do maratona hitro zmanjkuje, a o tem novih treningih in testiranjih v naslednji oddaji.